Pozdravljeni v podkastu iz Centra v gol. Oddaja namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Igor Inace bo v center postavljala goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da z nama spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da se vam oddaja všeč, vas vabimo, da našečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku, YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljša v prihodnje. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Zdravo, Nace, v novi oddaji. In absolutno pozdravlja naš nov center oddaje. Zdravo, Dejan Kopasič. Ja, zdravo. Zdravo, Igor. Zdravo, zdravo Nace. Zdravo, zdravo. Da bomo začeli kar tako. Vemo, da smo te oddajo povabili predvsem zaradi tega, ker si ti naš glavni videoanalitik v slovenskem prostoru. Začel si kot videoanalitik v mlajših reprezentancah, še prav vem, in potem so te zelo, zelo hiter povlekli v A reprezentanco, ampak tvoja nogometna pot se pa začne verjetno precej prej. Dej nam zelo na hiter, povej mogoče, kje si ti se srečal z nogometom, kako si se noter znašel, pa vse ostalo naprej. Ja, zdaj, normalno srečal sem se tako, ka večina nas, v bistvu še kot zelo, zelo mlad igralec, pa potem kasneje sem se zelo, zelo hitro nekako usmeril v trenerstvo. V bistvu potem pa skozi, ne vem, tega, da sem bil trener v mlajših selekcijah pobral tu na Interloku pa Olimpiji, sem nekako potem prišel tudi v člansko ekipo, kot pomočnik na Olimpiji in pa kasneje tudi, ne vem, kot pomočnik Luke Elznerja na Pafosu, pa pol po povratku iz Cipra, v bistvu nekako sem se ustalil zdaj zadnja leta na nogometni zvezi, čeprav sem v bistvu zvezo že prej sodeloval kot pomočnik v mlajših selekcijah in takrat v bistvu sem se nekako tudi usporedno z tem, ko sem deloval kot pomočnik trenerja v mlajših selekcijah, nekako začel tudi usmerjati v samo videoanalitiko. No, to je neka zelo, zelo skrajšana zadeva, kar se tiče tega nekak prehoda iz trenerstva v analitiko, čeprav jaz sem v principu še zdaj povsod tudi pomočnih, praktično povsod, kjer delujem kot videoanalitik, tudi kot trener na igrišču. Tako da misliš, da je tvoja prednost kot videoanalitika zagotovo, da si ti imaš trenersko znanje, glede na to, da nam predstavo mogoče. Mislim, da večina ne ve, da večina današnjih videoanalitikov v bistvu nima trenerske izobrazbe, če gledamo zunaj po svetu. Ja, ne? Zdaj v bistvu pri videoanalitiki je sta dva segmenta. Ne? Eden segment je v bistvu prepoznavanje zgradbe nogometne igre, ne? In tle so seveda trenerji v absolutne prednosti napram, bi rekel, ljudem, ki se ukvarjajo samo z računalniško tehnologijo. In pa seveda druga stvar za trenerje, ki prepoznavajo zgradbo v nogometu oziroma ki vidijo stvari, ki se dogajajo v igri. Če hoče on to sam, bi rekel, prezentirati oziroma znati obdelovati z različnimi programi, ne, mora imeti seveda znanja za uporabo te računalniške tehnologije kot take. In seveda zdaj, če ima nekdo znanje obojega, potem lahko seveda zadeve pelje sama. Ne. Če ne pa recimo v tujini imaš ti video analitike oziroma ljudi, ki samo predelujejo, dajmo reči, informacije za računalnikom, ne? In pa pač ljudje, ki, ne vem, ponovadi so to trenerji, ki jim rečejo, ne vem, odrež mi tak pa tak segment v igri, hočem tako pa tako animacijo, in to, ne? Zdaj, povezava tega je pa seveda potem lažja, če si trenera, ne? Pa če znaš uporabljati računalnik, to je zelo, zelo po domače rečeno. Ti pol dela odneseš v bistvu trenerju, ker ni treba njemu nič že vnaprej pogledati pa prepoznavati, ne, mislim, lahko ja, velik sam vidiš ven iz ogleda tekme, kaj bi bilo smiselno, pa kaj ne bi bilo smiselno. Tako, načeloma je tako, ne, se pravi, zdaj, kakšna je vloga, seveda, videoanalitika, ne, v tujini je videoanalitik praktično sestavni del vsakega stafa, ne, same naloge analitika so pa lahko zelo, bi rekel, zelo oske ali pa zelo široke, ne, zdaj imate analitike, ki v principu samo
bi rekel, režejo tist, kar jim rečejo treneri, a ne, posnamejo trening in to je to. Imate pa analitike, ki dejansko dajo že preko video materijala usmeritve, kako on priporoča lahko, kaj bi se nekako treniralo oziroma v kakšni smeri naj bi bil trenažni proces, pa do tega, da v bistvu tudi statistično se lahko obdeluje marsikaj, ne? Tako da je res, res zelo širok spektr tega, sveda odvisno od tega, kaj glavni trener potrebuje. Pa koliko se pri nas trenutno sploh zadeve nastavljene? Jaz se spomnim iz naših časov, ne vem, ko sem še jaz sodeloval tam na nogometni zvezi, bolj konkretno je zadeva izgledala samo tako, da posneli smo tekmo, poskušali izrezati tiste najbolj pomembne zadeve, ampak tvoja naloga verjetno ni samo to, se pravi, ti ni sam to, da pogledaš tekmo, zrežeš tist, kar se tebi zdi, da bi bilo najbolj pomembno ali pa v sodelovanju z selektorjem, kaj je, kako pripraviti igralce na nasprotnika, ne? Ampak je en kup drugih stvari, ki jih vi zbirate, analizirate in tako naprej. Če tako mal povzamemo, recimo, da se mi pripravljamo, ne vem, zdaj na tekmo z Italijani, karikiram, ne, koliko tekem boste vi zajeli minimuma za to, da boste pripravili se lahko na nasprotno moštvo? Ja, zdaj v bistvu bom začel prvo začetkom, pa bom pol nadaljel za tem končnim v bistvu vprašanjem. Se pravi, kaj se... Sem slabo vprašal, ne, ne, samo je pač veliko pod vprašanje bilo, pa da pač celotno zgodbo povem saj, kako trenutno deluje na zvezi. Zadeva je taka, da kar sem spršil, se pravi, to je kar ne 8 let že nazaj, v principu ni bilo nobenega video analitika in je bilo to dosti prepuščeno, bi rekel, samim selektorjem, a ne. Potem pa takrat nekak, dajmo reči, da sem jaz malo več znal računalniških zadev, kakor bi rekel ostali, pa so rekli, da ko pa tebe to zanima, pa se ti malo poglobil to, a ne. In seveda jaz pač, kot bi rekel, laik, sem šel do enega prijatelja, ki je delal na RTV-ju, pa mi je dal nek program, pa sem pač začel s tem programom praktično iz nule se učiti. Potem pa v bistvu smo zdaj na tem nivoju, da v bistvu jaz sem profesionalno zaposlen kot videoanalitik. Imamo še enega fanta, Grega Ciglar, ki mi pomaga v bistvu, ker se nam večino akcij pokriva, sploh zdaj, ker je korona, pa so v bistvu vse reprezentance istočasno zuni. Tako da v principu se je zadeva popravila, seveda pa v primerjavi s tujino je to še zmer praktično popolnoma neprimenljivo. Ker v tujini pa vsaka reprezentanca ima najmanj dva videoanalitika, se pravi od U15 do U19, eden, ki snema, pa ponavadi reže, pa drugi, ki v bistvu se ukvarja s samo vsebino. Zdaj pa, če se nadovežem na zaključek tvojega vprašanja, je pa v bistvu, če imamo mi Italijo, ne, seveda jaz Italijo pogledam 4 do 5 tekem pred našo tekmo, te tekme analiziram, dobim ven vzorce, ki se ponavljajo v njihovi igri, se pravi v fazi branjenja, v fazi napada, prekinitve in pa seveda jaz dam tudi video rešitve, se temu reče. Se pravi, kako so druge ekipe, dajmo reči, se dobro branile proti Italiji konkretno, ne? Ali pa kako so druge ekipe hodile v neke priložnosti in seveda jaz potem priporočam zdaj seveda selektorju, koriščenje takega načina igre, a ne, logično, se pravi, če je, ne vem, neka ekipa z visokim pritiskom ustvarjala velike probleme Italijanom pri začetku napada njihovega od vratarja, a ne, se meni zdi logično, da jaz to pač nakažem selektorju, seveda, ali je to selektor U15 ali U19 ali kakorkoli, seveda, zavisno, kdo igra s temi reprezentancami, ne. V praksi je pa to tako, da seveda jaz imam zdaj recimo večino akcij od U15 do A reprezentance se začne septembra in jaz zdaj kar velik tekam pogledam praktično na dnevni bazi, kjer pregledujem nasprotnike, s katerim bomo igrali, tako da selektori ponovno mene 14 dni pred samo akcijo imajo analizo nasprotnika in seveda potem tudi glede na to, kar imajo analizi, seveda lahko oni prilagodijo svoj trenažni proces. So pa, kaj bi rekel, trenerji ali pa selektori zelo različni. Enim seveda to veliko pomeni, enim malo manj. V vsakem primeru so pa te informacije dobrodošle, da veš, za kaj se gre v bistvu, ko igraš neko ekipo. Super. Jaz bi se mogoče vrnil tja na začetek, na on prvo, ko si govoril, kako si začel v bistvu v reprezentanci, da si dejansko samo uk glede tega in se mi zdi nasploh. Ne vem, a je zdaj mogoče že to malo bolj, da so dejansko tudi uradno kaka izobraževanja, pa da se neki sistemi postavlja, na kak način se dela, ker se mi zdi, da po večini v klubih, sploh v Sloveniji, še vedno se deluje na ta način, da nekdo pač, ki ima malo več znanja z računalniki,
pač pregleda tekmo, neki poreže, bolj ko ne amatersko, pa ne, se skupaj izložijo stvari. Da, verjamem pa, da v tujini gledam to, koliko je zdaj že razvita zadeva, tudi gre verjetno kaj v tej smeri, da se že izobražuje ljudi oziroma kader prav kot video analitike, ali kak je s tem? Ja, zdaj v principu tudi v tujini je vse še nekako na bazi, dajmo reči, fakultet. Se pravi, UEFA trenutno še nima nobenega izobraževanja za video analitiko. Ne? Če se spomnite, v bistvu UEFA je šele par let nazaj štartala z trenerjem vratarjev, a ne? Pa so vratarji pač že 130 let branjo. A ne? Pa potem oni še zdaj usklajujejo se z tem kondicijskim trenerjem, ne? Ker UEFA tu, če uradno ni dala za kondicijskega trenerja, enostavno se ne more uskladiti, ker pri kondiciji je zelo, zelo, dajmo reči, vzhodnjaška, zahodnjaška šola in tako naprej. A ne? In podobno je tudi pri video analitike. A ne? Vsak od nas to gleda malo drugače, vsak ima nek mogoče malo drugačen pristop, čeprav zgradba igre je v principu enaka, ne? Ampak že če vam dam recimo zgradbo igre, kjer imamo mi, izhajamo recimo na našem izobraževanju iz faze branjenja pa faza napada, a ne? V tujini imaš ti fazo branjenja, tranzicijo, potem imaš fazo napada in spet tranzicijo. A ne? Pri nas pa v bistvu obe tranziciji spadata še, se pravi, defenzivna v fazo branjenja, trenutek, ko se žoga zgubi, a ne? In ofenzivna, ko se žoga vzame, je faza napada. Pri nas že v trenutka, ko se žoga zgubi in v trenutka, a ne? Tam so pa to v bistvu ločeni elementi, a ne, v igri. In recimo že kle je neka zadeva, ki je lahko, kjer je lahko problem za UEFA, a ne, ali pa recimo nas v primerjavi za UEFA. Tako da v principu trenutno še ni na nivoju UEFA, so pa recimo, ne, v Angliji so, imaš prav performance analysis, pač del fakultetne izobrazbe in tako naprej, a ne. Jaz recimo sem pa, kar sem delal, sem seveda vse delal online, jaz imam neke ameriške tečaje, narejene, kjer je v bistvu bolj v spredju statistika, ker kle v bistvu sem dejansko nisem imel od koga kaj naučiti in za tega sem se vpisal na te ameriške zadeve. Potem sem vedel za analitiko od Barcelone, to je nek program, ki traja 4 mesece in potem imam še ta PFS, to je angleška zadeva in pa neko portugalsko zadevo, kjer sem v bistvu nekako hotel izobraziti se še bolj v tej smeri, nekako še bolj videti neke dodatne, bi rekel, dodatno širino si narediti na svoje znanje, ker tako, kaj si rekel, a ne, samo, pač ne moreš vedeti sam vsega, a ne, in moram reči, da so te zadeve kar okej, no, kar okej. V teh izobraževanjih, ki se jih ti zdaj imel, ne, zdaj prvo verjetno je precej razlike, ne vem, od države do države, drugo pa, kaj si ti zdaj se tu učil, katera orodja boš uporabljal, kako uporablja ta orodja, ali ste se učili, ne vem, pač na kak način prezentirati čim bolj glavnemu trenerju ali komorkoli drugemu, pač na kak način zadeva funkcionira. Se mogoče bi bilo zelo smiselno tudi, da prvo predstavimo zadevo glede vseh orodjih, se pravi in softverskih in hardverskih, kaj ti uporabljaš, koliko si ti nadgrajeval verjetno zadevo od začetka, pa potem gremo nazaj mogoče na šolanje. Kaj ti v bistvu od vsega tega softvera pa hardvera uporabljaš? Ja, zdaj v bistvu, kar se tiče hardvera, ne, jaz sem začel z nekim zelo, zelo bogim stojalom, ki ga imam v bistvu še zdaj, nekako sem navezan na njega, pa z eno kamero, v principu ni bilo nič posebenega, ne, do tega, da imam zdaj v bistvu svoje dve kamere, ena je širokokotna, ena je klasična, potem imam svoje, to se reče, mi rečemo temu ribiška palca, oziroma to stojalo, ki je v bistvu, se ga dvigne gor na ene 7-8 metrov, a ne, tazga imam jaz pač osebno lasti in pa seveda imamo tazga tudi na nogometni zvezi 2, ker sem pač jaz priporočil, da je to zelo dobro, a ne, in tudi selektori to redno uporabljajo, ko snemajo treninge. Potem imam svoj dron, mislim, da letos bo tudi Zveza kupila dron. Skratka, ta zadeva, kar se tiče hardvera, je šla na nivo drona in boljš od tega, ne vem, če je sploh lahko, ker je res te posnetki top. Imajo pa seveda te velike reprezentance, pa veliki klubi, vsi praktično svoj trening center opremljen s temi kamerami, motion detectors, ki v bistvu spremljajo skozi žogo, ampak seveda mi tega pač še nijamo, ker to so res ogromne.
ogromne številke. Oprosti, a moraš za dron dejansko dovoljenje kako pridobiti za snemanje? Ja, zdaj nek dron, pri dronih je itako, da me oni noter znotraj sistema svoj GPS in on tam, kaj ne bo smel vzleteti, se ne bo dvignul. Aha, okay. Tam, kjer pa v bistvu ima dovoljenje za letenje, se bo pa lahko dvignul. Tako da to v principu, vsaj za enkrat pri nas ni problem. Je pa res, da pač, če boš snemil, ne vem, tekmo. Mi smo sicer blizu Brnika, ampak smo jih na tej razdalji na Brdu, da se dron še lahko dvignul. Ampak preletavati igrišča pa ti ne smeš v času ne, tekma. V bistvu sploh na uradnih tekmah se z dronom ne sme snemati. Se pravi, dron lahko snema samo prijateljske tekme, na uradnih tekmah se pa ne bi smel snemati z dronom. Mislim, se tudi ne snema. Okay. Ker zdaj dost na tržišču je kar velik zdaj teh kamer ali pa vse več se vidi teh kamer, to, kar si prej omenil, ne, poskušajo poceniti tehnologijo, da ali je široko kotna, se pravi, da pokrije takoj 180 stopin z eno ali pa z dvema kamera, pa v tem softversko se predeluje in potem v bistvu računalniško spremlja ali igravca, ali žogo, ali situacijo, ali kakorkoli. Tega za enkrat ti še nimaš na voljo, da bi lahko ne, uporabljal. Ne, za enkrat še ne. Zdaj mislim, da bojo zveza vzela VEO sistem, ki je v bistvu neka najbolj osnovna zadeva, kar se tiče tega motion detektorja, v bistvu zagibanje žoge. Ampak zaenkrat sem jaz vse snemal svojo širokokotno kamero, kjer je, bi rekel, video, mislim, kamera je cenovno normalno, bi rekel, normalna cena in je video čist korekten, praktično trener lahko na njej vse vid, kar rabi, no, tako bom rekel. Je pa seveda lažje, če imaš najboljšo zadevo, kakor pa če imaš solidno zadevo. Prej si omenil tudi, da vse treninge zdaj snemate že, ne? Od kdaj je, rečemo, to prišlo in zakaj to se počne? Ja, to v bistvu, odkar sem jaz na zvezi, smo že skozi snemali treninge, tako da to je zdaj, ne vem, na 8 let, kar rato nekak standard. Prej je bil seveda, mislim, kad sem jaz prišel, sta bila Matjaž Jaklič pa Milan Miklevič, s katerima sem v bistvu se jaz pač nekak dogovoril, da za svoje sodelovanje za zvezo in nekak z njima se je to kar uvedlo kot standard, tako da od takrat naprej se kar praktično skozi to snima. Ker ta monitoring je zelo zanimiv, ne? Ja. Na te reči. Ker, jaz sem to samo vprašal, če imate pol tudi kaj že live med treningom, že kaj spremljaš, delaš? Ali... Ne, live video analize se na treningu ne uporablja, tudi na tekmah v principu jo ne uporabljamo. Mm-hmm. Am tako, kar se rekel, pač nekateri selektori dajo več na to, nekateri manj, ampak jaz v principu znam uporabljati, sem že delal live, ampak nismo pa nikoli koristili. Dočim po treningu se pa pač velikrat pogleda trening in če je potrebno, se seveda tudi fantom pokaže bistvene stvari, ki smo hotel doseči ali pa ki jih bi mogli doseči, pa jih nismo in tako naprej. Ko spomnim se na temu kongresu kondicijske priprave dve leti nazaj, je razlagal, oziroma zdaj že po mojem skoraj da več, ko so, po tem, ko so Hrvati bili drugi na svetovnem prvenstvu, ko je razlagal njihov analitik, je bil nek Škot, pa je isto bil, mislim, da sam, celo v timu, mi je razlagal, da je imel uživo analize med tekmami in kake dirke so to bile, je rekel, da je prišel iz one svoje kabine v zgori, delal analizo po poti, teku dolu v slačilnico, da je lahko predal informacije, zrihtal, tako je letel nazaj, gor že delal naprej analize, da je bilo norišnica. No. Ja, samo on je statistika, ne? Jaz ga poznam, tudi te, ki smo igrali z Hrvaško, on izhaja izključno iz statistike, zelo mali iz... Ha, ni on video analiz. Ja, zelo malo iz same vsebine, ne? Tako da kaj sva mi, da ne mora reči, da sva na različnih bregovih, ampak on je v principu statistika. Ne? On... Ok, se to bomo pol še razložili, te dve vrsti. Mogoče, če se vrnemo sam zdaj nazaj na ta izobraževanja, ne? Oziroma, še mogoče softversko zadevo, da malo poveš, kaj se uporablja, oziroma na kak način stvari potekajo. Pa potem, ja, zdaj, kar se tiče softvera, tako kot sem rekel, jaz sem začel z enim zelo basic programom, v bistvu sem ka na RTV v Dubu, takrat se je bilo pač treba tako malo znajdati, bi rekel, po domače. Trenutno pa uporabljam en program, se imenuje Naxport, ki je v bistvu španska zadeva in je zelo, bi rekel, zelo, zelo dobra za neke osnovne, hitre video analize, se pravi, ti z njim, on je v bistvu da Naxport pa ClipDraw sta dva programa, ki sta vezana en z drugim. In je, pač jaz bi ga res zelo priporočil za vsakmu, ker z njim lahko narediš vse, kar je potrebno. Od analizu živo do animacij, slikovnih in tako naprej.
Ta drug program, ki ga pa uporabljam, je pa Dartfish. To je pa, bi rekel, top 5 program na svetu. Tega pa uporabljam samo za A reprezentanco, ker je v principu zelo, zelo zamuden. A ne? Je pa, recimo, to je tak, ki ga vidite mogoče, ko gledate kako Premier Ligo, pa so animacije, pa se imena premikajo skupaj z igralci. Se pravi, meni ta program omogoča praktično vse. Je pa to res ekstremno zamudna zadeva. No? Če vam dam primer, za 20 sekund, za 20 sekund videa, kjer je animacija, kjer se premika celotna ekipa in to pač res na oko zgleda zelo lepo, a ne? Jaz porabim tam eno uro. Tok časa to traja. A pa s tem... A ni pol to, da ti označiš, ne, pa ni, potem računalnik sam spremlja? Zdaj vam dobro primer. Recimo ta NAC Sport program, ki sem ga prej povedal, ki ga priporočam, pač vsakmu bi rekel analitiku za uporabo, kjer lahko delaš praktično vse, kar rabiš, da igralci in stav vidijo, kar ti želiš prikazati. To je okoli 500 evrov je enkratno plačilo in 130 evrov je na leto. A ne? To, da si znate predstavljati. Potem je Dartfish, ki ga imam jaz in je pač, kako sem rekel, zelo dober program, to je okoli 2 do 3000 evrov na letni ravni. To men plačuje oziroma nam plačuje OKS, dočim NAC Sport je seveda financirala nogometna zveza. Pa če vam dam še primerjavo, ne, potem so pa te programi, ko jih mi vidimo na televiziji, ne, ki so zelo hitri, kjer jaz pravim eno uro porabim, on pa porabi par sekund, pa isto kaže kot jaz, a ne, ker sam klika po igralcih. In v bistvu imajo oni avto prepoznavanje igralca, ne? No ti se pa tam od 30 tisoč naprej na letni ravni. No, se to snote vprašati, ne? Da če vemo, da ne vem, ena kamera dan stane od 500 do 1000 evrov, prej si omenil VEO, ne? VEO paket, mislim, da je zdaj že tudi okrog 1000 evrov z tudi neko shrambo na internetu in možnosti povezave z igralci, ne? Vemo pa, da najdražji zadeve v resnici so pa te softverski programi, ker vsak kvaliteten softverski program je izpod 5 jurjev, ga ne bomo našli. Ne? Tako da to me je ravno zanimalo, ne? Odkje potem financiranje, če imamo že težave z nabavo, ne vem, osnovnih kamer ali pa računalnik, ker tudi za obdelavo malo boljšega video materiala zagotovo rabiš tudi računalnik, ki ni 300-400 evrov, ampak je verjetno nekaj 1000 evrov vredne. Ja, ne, vse glih hoti sem reči, pač apsolutno, ne, seveda, kle, recimo, tako, kar sem rekel, te Piero programi, pa tem primerljivi, ne, tako, kar sem rekel, to je 30 tisoč in več na letni ravni, ne, to so res enormne cifre, a ne, sam zdaj, jaz sem lahko povem, da Chelsea ima sam za A ekipo 5 teh licenc, a ne, ker Chelsea pač plačuje fanta na tedenski ravni 200 tisoč in več, a ne, in seveda jim je to, ni nek strošek, a ne, do čim kle seveda v teh cifrah ne moramo govoriti. Ampak, kako sem rekel, pri nas za tisto, kar potrebuješ, je program pač za 500 evrov na enkratno plačilo plus 130 evrov na letni ravni in pač to je zdaj en, so pa še ne 3-4, kjer je bi priporočil in ti njim, jaz sem zagotavljam, pač z njimi pokažeš isto kot s tistim za to. Sam da tam zdaj bolj atraktivno, bolj atraktivno pa lepša, ne, ampak v principu, če znaš razložiti, če znaš označiti bistvene stvari, bo igralc razumel, kaj smo. Ne, to sem hotel že prej reči, ne, v prejšnji oddaji smo imeli Srđana Prodanovića in smo se pogovarjali že o koliko je monitoring na igralcu danes res, res zelo velik, ne, poskušaš live GPS imeti, pa koliko je pretekel, pa koliko maha pulza, pa koliko ima trening efekta, vse v živo, ne, in tudi en od teh verjetno dosti pomembnih faktor je, ker se včasih mogoče mi vprašamo, zakaj je pomembno, ne vem, da se snemajo treninge, zelo dober, vemo tisti, ko malo spremljamo, smo gledali pač, kako ima Leipzig ob igrišču, en tak Jumbo TV, ta, ko ga marsikdo pri nas na štadionu nima, zaradi tega, da trener kader ko lahko v bistvu preverti situacijo nazaj in pokaže, kaj je bilo dobro, kaj je bilo slabo, kakšne razporeditev, kam želi, ne vem, da odigra za to, da bojo naslednjič hitrej ali pa da bo skrajšal čas učenja za to, da bo igralec bolj kvaliteten ali pa da bo prej odreagiral ali pa boljše zapostavil na igrišču in tako naprej.
Kaj ti meniš, daj bomo Slovenci prišli na, na popoln monitoring, tako kot je tujina, zdaj, tako kot si ne rečemo, Chelsea prej omenil, ne, ali pa kdo drug? Ja, mislim, pri nas, jaz bom tako rekel, mi smo nekje ne 10 let za, za, za razvoj. No, čist, čist pošteno povedano. Ne. Zdaj, to, kar, kar imamo mi zdaj, je bilo v tujini samo omenjeno 10 let nazaj in tudi pravim, čez ene 10 let bojo tudi, sigur, prepričan sem tudi pri nas, ali, ali, če neč drugega, kakaj televizija ali pa karkoli sred, sred igrišča, da, da nas ne bo presenetljamo. To sem prepričan. Zdaj, leglih sem pred kratkim bral za Mourinho, ne, isto to vedel v, v Romi, ne. In jaz sem pa to prvič videl v živo, ko sem šel gledati treninge, ko sem šel gledati treninge v Džiline. Tam so imeli isto, tam imajo igrišče za umetno travo in v bistvu skozi trenirajo na glavnem igrišču. In isto so na temu, v bistvu na centralnem stadionu, so, so jim je trener kazal. In to je bilo zame takrat res space shuttle. Ne. Sem kar gledal, kaj je zdaj to, ne. Pa mi se je zdela zadeva tako že skoraj malo nenogometna. Ne. Zdaj je pa ratala v bistvu samo umevna posod. Ne. Tako da sem prepričan, da bom. Pa tako, kar se rekel, pač mi zaostajamo, a ne, tudi video analitik sem bil še par let samo jaz, a ne, ali pa mogoče še eden ali pa dva v Sloveniji. Zdaj nas je že, že kar neki, no, ne vem, vem, da ima Maribor, Celje, Domžale, a ne, imajo punco za, za video analizo in tako naprej, tako da... Domžale imajo dva, ja. Da se to kar začne razvijati, ne. Ja, pa vsak trener še malo ja, po svoje. Ja, normalno, normalno, ne. Zdaj, a ne, zdaj pa dokar ne bo nekega saj približno, bi rekel, usmerjanja strani, jaz pač sicer imam na, na UEFA B, A pa Pro, a ne, kjer v bistvu samo predstavim video analitiko, ampak seveda ti za... Zato, da prav lahko delaš to sama, ne rabaš več, kakor par ur na, na, na vseh teh tečah. Koliko je pa zdaj izgledalo to tvoje samo izobraževanje? Če malo narediš mogoče primerjavo v, raz, v teh različnih državah, a je to potem tudi različen princip ali pa pogled se ti predstavo? In kaj je tisto ključno znanje, ki se tebi zdi, da si ga pridobival skozi ta izobraževanja, ki je uporabno, da bi mogoče naslednjim videoanalitikom lahko rekli, ej, tole bi bilo dober, da greš tja pa tja zaradi tega, ker se ti odpira neka, neka nova informacija ali pa znanje. Zdaj, jaz bi tako rekel, no, po teh, jaz sem nek, bi rekel, svoj sistem razvil pol v, v, v tej sami video analizi, a ne, kako analiziram nasprotnika, kako analiziram svojo ekipo, kako individualno analiziram igralce, bodi si nasprotnika, bodi si, ne vem, marsikerega igralca tudi v v Slovenije, Beni Šeško, recimo sem znal, kako individualno analizo narediti, a ne, za primerjavo, da se znate predstavlja, da, da on vidi, ampak le, pač sem fokusiran izključno na njega. Ne. In jaz sem le nek svoj sistem razvijem, potem seveda, ko sem, ko sem se opisal na vse te tečaje, ne, primerjaš v bistvu primerjavo z, z ostalimi, ne, in bi rekel, kle, evropski, evropska zadeva imamo kar dosti podobne poglede. Ne. Razen to, da oni mogoče res, kot sem rekel, imajo offensive pa defensive transition kot dva posebna elementa. Ne. Mi jih imamo pa znotraj faze branjenja, pa znotraj faze napada. Same sistem, sam sistem analize nasprotnika, lastne ekipe, zakaj se to dela, zakaj analizira trening, je, je zelo, zelo podoben. Ne. Edino, ko sem se na to ameriško zadevo opisal, predvsem zaradi statistike, ker kle pri nas nismo bili, mislim, američani, se ste un Moneyball film, pa ne vem, statistika v bejzbolu, pa v košarki in tako naprej. Ne. Me je pač to zanimalo in kle sem bil v bistvu najboljš, bi rekel, šibak. Ne. Ni, nisem enostavno se imel niti kje za pozanimati razen te statistike od Instata, ki sem dobil. Oni imajo pa res malo poseben sistem. No. Oni izhajajo iz statistike in iz statistike grejo v igro. No. Čisto obratno kot mi. Ne. Recimo za primerjavo, oni so klasični center shoot praktično opuščajo ali pa ga ne trenirajo posebej, zato, ker je statistično najmanj, najmanj efektivna. Ne. Oni so ugotovili, da najbolj efektivne podaje so po tleh ali pa povratna iz strani. Ne. In dejansko, če gledate MLS, če si to vzeli, daj čas, bote videli, da je zelo, zelo malo klasičnih predložkov. Res, zelo, zelo malo. Pri nas pa pač kljub temu, da se je močno povečala ta podaja iza linije, ne, kot radi rečemo, in ker se je močno povečala ta podaja po tleh, ne, včasih se vsi spomnimo, trener je sam rekel, čim hitreje not brcem, ne, zdaj je vse en zelo, zelo raznoliko iz strani. Prav, no, ampak oni res iz statistike izhajajo tudi v soker. Ne, zanimivo bo videti, če bo imeli zaradi tega kak edge proti evropskemu pa ostalemu nogometu, zaradi mogoče kakih takih malenkosti. Ja, oni imajo zelo, zelo malenkosti. No, mislim, prav, oni iz statistike so, so, so šli v igro, no, kar po mojem mnenju ni glih
To pomeni, da imajo neke softverske programe, kamer ti vnašaš podatke, ali to obdeluje tako, ko ne vem, mi poznamo verjetno ta na slovenskem področju, pa se dosti ta Instat program uporablja, ne? Imajo kaj na takšen način, kjer ja, zdaj oni imajo dva programa, sta eden je Opta, drug je pa v bistvu evropski, pa je tudi v principu izhajal iz te Opte, je pa StatBomb. To sta dva programa, kjer imaš ti pač vso statistiko, kjero si lahko zmisliš, čistko bom rekel pač. Ne. Pa to obdeluje računalnik ali obdeluje ljudje? Začel so ljudje, mislim pa, da je zdaj že veliko stvari, bi rekel, računalniško. Ne? Zdaj, na začetku je bilo pa, kakor sem jaz to pol na teh seminarjih prepoznal, ker tudi na seminarjih te v bistvu poučujejo o tem, ne? Kaj ti Opta prinese, zakaj se je fajn uporabljati. Ne? Ti imaš, kakor sem rekel, on reče, cutback pass, ki je iz strani krila ali pa iz strani bočnega igralca, ki je zelo visoko, daleč najboljša. Podaja je povratna. Ne? In dejansko im oni to konstantno povratili. Igor, boš kaj komentiral to? za linijo, nimamo kaj se pogovarjati. Ne si ga sami dajo. Ne? Koliko je bilo zdaj na evropskem, največ avtogolov, po moje ja, polovice ja. Je bilo. No, je pa ta za linijo, recimo druga najbolj uspešna podaja, ja. Po njihovi statistiki. No, to bom rekel. Pa manj konter je, ne? Veš, ono. Če je povratna, pa zgrešiš, imaš konter. Ja, če gre res, za linijo. To niso šli analizirati, le, to jih ne zanima več. No, recimo, en zanimiv podatek je, nekaj sem ga tudi tam videl, je v bistvu prekinitve, ne, v napadu. Ne vem, mislim, da je vsak sedmi kot neki tazga je, pride do udarca, pa na vsak 22. kot pride do gola. A ne? Kar je v bistvu... To je neka statistična zadeva. Ne? No, pa so oni ugotovili, da iz kontre pa vsak 30. gol, vsako 30. kot dobiš pa iz kontre gol. A ne? Tako da je pol vprašanje, zbog, kaj se ti najbolj splača trenirati. Ne? Po njihovi. To, ko si tudi umenil prej Barcelona. Ne? Tako smo se včasih tudi mi, trenerji, ko smo se dobivali, smo se pogovarjali, zakaj, ne vem, Guardiola ne šutira odaleč, To je bilo tako zelo izrazito v Barceloni, ne, in je iskal te zadnje podaje za zadnjo linijo, ne. Ali pa zakaj ne izvaja koto, ne, ker je bilo, mislim, da je bilo eno sezono celo, da je bilo v španski ligi doseženih več golov iz protinapada, ko pa iz lastnih kotov, ki so tok kvalitetno, rečemo, igrali te neke kontre, pol kontre potem. In jaz sem rekel, verjetno se je odločil, da je manjši riziko, pa da ima več čas žogo, pa na tak način pač išče. Ne? In isto, vemo tudi, da ne vem, verjetnost, da ga boš iz 20 metrov zabil, ne, v igri je zelo mala. Ne? Večina golov je pade nekje, verjetno boš ti mal nam bliže pojel, lahko, od kje pade v resnici največ golov? Ja, največ golov pade, mislim, da 8 metrov, nekaj tazga, 8,27. Može biti bliže od penala. Ja, ne, ja tako. Ne? In oni recimo, tako kot sem rekel, oni res izhajajo iz te statistike, ne? In pol tudi njihov trenažni proces je usmerjen temu, dajmo prideti tja. Ne? Ne? Mm. Dajmo čim manj streljati, malo se čudno sliš, ne? Ampak ne tam bi rekel... Zapravila džok v bistvu. Meta džok. Tako, točno tako. Ja. Ker tudi tis, kar si ti rekel, kot povratna, ne? Mislim, da sem nekje enkrat zasledil, da te povratne so, ko je više napadalec od, če gledamo po globini linije 5-metrskega prostora. Ne? Tako, se pravi, tako. Da takrat je potem tako, zavrnjena žoga. Tako, ne? Oni rečejo cutback, ne, pas je ja. V bistvu... Ampak da mora biti res zelo visoko. Gore. Tako. Čeprav ni zdaj tista klasična povratna, ne, da bi v bistvu linijsko nazaj vertikalno podaril. Ne, se pravi, v bistvu ta zavrnjena žoga, tako kot si rekel. Tako je. V glavnem, a lahko rečeš, da so potem, ne vem, Španci, Angleži statistično precej manj in ste tam manj delali statistike ali pa se učili v njih pa o sami statistiki pa več o samih situacijah ali pa ki se ponavljajo na igrišču ali pa več, kar se tiče video obdelave podatkov od tega. Ja, oni imajo v bistvu imajo seveda tudi statistiko, ne, ampak ni poudark na temu, oni ne izhajajo iz nje, oni izhajajo v bistvu iz vsebine, a ne, dajmo reči, da je to vsebina, se pravi individualno, kaj se dogaja na vsaki poziciji, skupinsko, kaj se dogaja, ne vem, linija obrambe, vezna linija, napadalna linija, ne, in pa potem seveda tudi moštveno, kjer vzorci se uporabljajo, se pravi, ne, a ekipa igra z bočnimi branilci visoko, a igrajo čez med prostor,
Vsi poudarjajo, to pa res vsi poudarjajo, koliko je pomembno napadanje globine, ne? Praktično na vseh višinah zadnje linije, se pravi od tega, da ti je zadnja linija nasprotnika visoko, do tega, da je nizko, pač skozi poudarja, da mora biti ta provokacija globine prisotna, ne? Ker v bistvu raztegne nasprotnika, v bistvu so to tudi najbolj efektivne podaje, ne? Ker priješ direktno v gol in tako naprej. Ne? Ampak to pomeni tudi provocirati prvo verjetno z nekimi utekanji in potem šele s tako, podajami. Tako. Veliko več je verjetno uteka noter, ki se ponavljajo teh napadalcev ali pa veznih igralcev, kot pa samih konkretnih podaj. Ne? Tako. Vsi izhajajo iz te provokacije globine, a ne? Ker v bistvu seveda, igralc te nima takrat pod kontrolo. Ne? Če si ti skozi, bi rekel, statičen pred obrambnim igralcem, je seveda najlažje obrambno. Ja, lahko pokriva. Povej mi pol približno, koliko ti zdaj prepraviš, ne vem, ti si rekel, ne vem, pogledaš 5 tekem, enega nasprotnika, ampak že razdeliš, se pravi, ne vem, faza branjenja, faza napada, po conah, kje se brani, prvi, drugi, tretji, kako funkcionirajo nasprotniki, kje so šipki, kaj vse, rečemo, odrežeš ven za to, da predstaviš igralcem, ne vem, jaz pred leti sem dobil eno video analizo, ko je bil v Mourinho, ko si ga prej omenil še v Interju, ne, je imel tako za vsakega igralca zelo preprosto, ne vem, direkt nasprotnik, na katerega se bo verjetno največkrat srečeval, kaj, rečemo, on največkrat uporablja, v katero smer največkrat podaja, kako funkcionira v fazi branjenja, ključne povezave, ki so znotraj, rečemo, moštva, koga največkrat poskušajo poiskati, v katero smer dribla in tako naprej in potem iz tega individualnega, neko skupinsko, pa potem v moštveno. Ampak na koncu, ko si pogledal video, ni bil daljši kot 15 minut, rečemo. Koliko ti, rečemo, pripravljaš te zadeve? Ja, zdaj nekak moj cilj je, no, pa to tudi priporočam vsem, ker so, da najcelotna video analiza ne traja več kot 20 minut. Ne. Se pravi, video materiala je to ponovati okoli tam, dajmo reči, 12 do 14 minut. Celotna video analiza pa naj ne bi bila daljša kot 20 minut zaradi koncentracije igralcev, zaradi tudi več kot toliko informacij težko sprejmejo. Tako, je pa res, da recimo marsikdo pol ima ločeno, se pravi, da ima prekinite potem še posebej. Zdaj pa konkretno, kaj jaz recimo dajem prvo analizi na sportnika, se pravi delovanje v fazi branjenja, se pravi, ali se brani visoko, ali se brani v srednji coni, ali se brani nizko, kako funkcionirajo vsaki od teh con, in pa seveda, kako se obnašajo v trenutku, ko izgubijo žoge. Se pravi, ali reagirajo recimo s protipresingom, ali se začnejo vračati takoj v obrambo. To je, kar se tiče faze branjenja. Potem, kar se tiče faze napada, je pa glih obratno. Se pravi, kako začenejo od vratarja, a je to nek rizični build-up, dajmo reči ta začetek igre od vratarja, ali je to neka dolga podaja, ali so to kakje podaje, ne vem, zdaj so zelo modi te pol diagonale na bočne branilce. Potem, kako se obnašajo, če si ti postavljen, se pravi recimo, da sem jaz trener, ki bom v srednji coni, a ne? Kako bojo oni začenjali napade. Ne? Recimo, spomnite se, da odpirajo recimo vezni na stran, pa se zgodi potem lahko rotacija na bočnem položaju, potem vezni se spusti med centralna branilca, pa se boki izvignejo izrazito visoko. Potem, recimo, zdaj je zelo popularno, tudi na evropskem prvenstvu je bilo, da igrajo z ekipe s tremi vzadi, a ne? To pomeni, da v bistvu trije štoperji ponovat organizirajo napad, plus eden vezni pomaga in grejo te beki, ne smo včasih rekli, te bočni wingbacki zelo, zelo visoko gor. In pa seveda, kako pol delujejo v zaključku napada, se pravi, a grejo čez med prostor, ali imajo bočne branilce v zaključku visoko, ali napadalci veliko provocirajo globino in tako naprej. No, to so na hitro. In pa seveda, v momentu dozete žoge, kle imate recimo Francija, takrat, ki je bila svetovni prvak ekipa, ki je izrazito bila usmerjena naproti napade, ne? Ali pa recimo Hrvaška kot finalist tega svetovnega prvenstva kot ekipa, ki izrazito ni bila usmerjena naproti napade. Tako da to je nekako to, pa seveda prekinitve. Koliko poprečo recimo ti pol predebatiraš te stvari tudi s selektorjem, s trenerjem, se imate dejansko, ne vem, prakso, da se usedete na sestanek, pa ti predstaviš, pa pol tudi podebatirate dejansko v konkretnih rešitvah, tako si rekel,
Ali je pol dejansko, ti sam predaš, po večini pa pol oni sami odločijo, ok, zdaj bom pa šel takle, na ta način. Čisto odvisno je, bi rekel, od selektorja, ne? Zdaj tudi nekje sem jaz fizično prisoten, seveda pa reprezentanci konstantno, pri mlajših reprezentancah, kakor v bistvu se mi ne poklapla urnik za A reprezentanco, ne? Drugač pa to oni dobijo po, damo gor na server, si lahko gledajo, ne, na telefonu, na tablici, na računalniku, kakorkoli. In pa seveda pol pač, ali me kdo pokliče, vpraša, kaj, kako, kaj sem jaz videl. Mislim, kar večina, no, pokliče, pol da tudi osebno preveri in pa seveda pa reprezentanci sem pa tako odpravljen, pa pač se pogovarjam. Koliko pa igralce kaj zanima, še mogoče kakšna dodatna informacija individualna, pa ne za njih, mogoče za nasprotnika dejansko? Zdaj, kar se tiče teh individualnih analiz nasprotnika, to imam tudi jaz. Se pravi, igralci dobijo na telefon ali pa na tablico, kakorkoli računalnik. Ne vem, recimo konkretno Luka Modriča so dobili, film je bil dolg, ne vem, dajmo reči, 2,5 minute. Njegove bistvene stvari, ki se dogajajo pri njemu igri, se pravi, kje se odpira v organizaciji, ne vem, kaj je njegova, neke njegove značilnosti v igri, kako funkcionira v fazi branjenja in tako naprej, ali pa ne napadalca, ali pa kakorkoli. In klej jaz pač ponovat zberem, ne, dajmo reči, 3 do 5 igralcev, ki se meni zdijo najbolj pomembni za njihov način igre. Pa včasih reče še selektor, da je še, ne vem, še ta 2 nared, ali pa še te 3 nared. To sem hotel pač vprašal, koliko so dejansko proaktivni tudi igralci, koliko jih zanimajo stvari? Čist različno. Od tega, da ti reče, kaj nam to pošiljaš, do tega, da te še sam prosi, daj mi še, ne vem, daj mi še tega pa tega nared, ali pa, ne vem, recimo konkretno, Jan zna, je znal reči, prosim, nared mi, recimo Janu naredim 11 metrovke, ampak mi včasih reče, daj mi nareče njegove šute, ali pa njegove proste strede, ali pa kukar. Dobro. To je ko včasih beležka pri unih rokometnih vratarjih, ko so imeli vse napisane. Tako. Koliko pa pol to zgleda, recimo, a vi, ko ti imaš, rečemo, neko analizo pripravljeno, predstaviš to trenerjem, ti pričakuješ potem, da bo ta s trenerjem tudi, ali selektorjem v tem primeru, pripravila kakje strukturne situacije za treninge iz tega ven, ali mogoče selektori že sami te sprašujejo za kakje predloge ali pa za igralne oblike, zato da bo se lažje reševalo eno ali drugo situacijo, ali ti v tem delu potem nisi več vključen? Čisto odvisno, res, tukaj čisto odvisno od selektora. Zdaj recimo pri Benetu, ne, pri Igorju Benedejčiču, ker sem bil pač tudi dejansko prvi pomočnik, sem bil zelo, zelo vključen, ne, pa so veliko stvari, smo skomunicirali pa predebatirali, ne. Od trenažga. Si se doskrat odločil na osnovi analize, kaj bi, rečemo, potem tudi trenirali? Ja, sveda. Ne? Do recimo, pač, ne vem, v trenutno v reprezentanciji jaz selektorju pošljem video analizo, ne, in potem on tudi sam, seveda, na podlagi same analize, bi rekel, lahko zbere dost logično zadeve, ne? Ker tako bom rekel, če veš, da ti je ekipa zaprta pa igra na kontro, ne, je zate zelo pomembno, da boš ob posesti imel neke smiselne rešitve in da boš v trenutku, ko se žoga zgubi, se prav znov reagira, da se ta kontra zapre, oziroma da boš znov iz proti pritiska narediti ta drugi napad, ne, kako radi rečemo. Ali obratno, če veš, da boš igral proti ekipi, ki je izrazito dobra v posesti žoge, ki je izrazito ofenzivna naravnana, ne, da boš znov blokirati njihove stvari, ki se jim največkrat ponavlja, ne, recimo tako bilo primer tega. Jaz sem shotel vprašati, koliko se te v teh 8 letih pogled na nogomet spreminja. Posmatek na istem. Nam je jasno vsem, da je tudi men v tem. Na istem sma, pravim, jaz noto, tudi sem za. No, vse ja. Vse, za smisel šti vprašal, veš. Izvoli. Glede na to, da itak smo vsi na igrišču, ne? Vsako leto pač nabiraš izkušnje, imaš nek pogled, a pa se ti zdi, da skozi to vso analizo, pa s tem, da ti pač verjetno pregledaš veliko, veliko več podatkov, kot jih pogledamo mi, ne, da se ti je spremenil kaj pogled na nogomet. Ja, mislim, pojavljajo se vedno nove zadeve, a ne. Zdaj, dejansko to spremljanje trendov, vsaj v mojih očeh, je zelo, zelo pomembno, a ne. Recimo, če se spomnemo par let nazaj, zdaj vam bom dal en primer, ker upam, da se ga bo dal predstavljati takole v, bi rekel, čez, samo čez zvok, a ne. Zdaj, včasih se na to kontrolo
Jaz, mi kot ekipa imamo žogo v posesti, ne? In v tem trenutku se reče, mi moramo imeti kontrolo nad njihovimi igralci, ki nam lahko delajo proti napad. Ne? In včasih, jaz se še spomnim, sem jaz bil majhen, nam je rekel trener, trije ostante vzad, pa eden izpred njih. A ne? To je bilo pač sveto, oni trije so stali na sredini, a ne? Pa eden pred njimi je bil ta zadnji vezni, recimo, ne? In te trije so, Senke, tako, te trije so mogli čakati, on je še na risu nas, ja, ne, na tabli gor, trije na sredini, pa eden pred njimi, ne, linijsko, a ne, do čim zdaj recimo ta kontrola v tem trenutku je na nivoju tega, da je dejansko v milimeter pomembno, kje so te trije, ki ostanejo v zadi, a ne, se pravi, dva morata iti bližje napadalcu pa krilu ponavadi, ki je na daljši strani, a ne, in eden mora biti v njihovom varovanju, plus ta ki je zadnji vezni, a ne, on je na pol, bi rekel, spet v kontroli in na pol v situaciji, kjer je pripravljen obračati stran, ko je nasprotnik nizko postavljena. Ne. In tle, recimo, če ti gledaš ene posnetke, se to zelo, zelo dobro vidi, ne, recimo, Italijani so tle odlični, Juventus je bil tle odličen par let nazaj. In seveda ti pač pol na to kontrolo drugače gledaš. Ne. In zdaj, če meni en trener reče, recimo, ne, na tekmi, trije ostante vzad, pa eden izpred njih, a ne, si mislim, pač ti 15 let že nisi pogledal tekme, a ne, kako to se kontrolira, a ne, zdaj na tem nivou. Zdaj sem dojel en tak banalen primer, ampak ja. V bistvu to je, pa recimo takrat, ko je Guardiola v City kar naenkrat začel te bočne igralce v vezo dajati, a ne, in pol je bilo takrat seveda to boom in smo vsi to pač kar začeli delati na našemu treningu, a ne, pol Guardiola je čez dva meseca ugotovil, da mu to v igri praktično nič ne prinese, a ne, pa je opustil, ne, pa smo vsi pol pluvali po Guardioli, ne, nam je lažnjak spustil, ne, bom tako rekel, a ne, pa pač, ne, eni so pa še pol še en let potem še kar te bočne notri dajali, a ne, ker ti res v igri zelo malo prinese, a ne. Le zanimivo, ko... Ej, si analiziral že zdaj finale? Si že ga potegnil skupaj? Ne, nisem. Še jaz tule vmes, nisem se glih na evropsko... Trenutno glih. Hotel sem sam reči to, da je mi je ful zanimivo, to, kar si zdaj razlagal, ne, da včasih, recimo, jaz verjamem na začetku teh videoanaliz, so se uporabljali v bistvu za to, da si ti prepoznaval te vzorce in da si pač vedel, na kak način nasprotnik igra. Danes pa je to toliko že močno, da v bistvu so ustvarja nogometa, ne, da dejansko spreminja trende zaradi tega, ker ti lažje vidiš, prepoznaš. In nekdo se spomne potem iz tega neke rešitve in potem spet morajo ljudje prepoznati iz videoanalize in se pač to vrti. In je po mojem razvoj pospešilo oziroma te variacije v igri na nek način. Ne? Sigurno, absolutno. Mislim, to je, a ne, ti dejansko pol vidiš, kaj ti kaj neki prinaša, a ne, zakaj se to dela. A ne. Recimo, par let nazaj je bil ta protipritisk velika, ne, vsi smo pol trenirali tisto igralno obliko 4-4 plus 3, pa tam so oni mogli pozgobljeni vsi reagirati, a ne, in seveda je ta protipritisk v enem momentu vam velik prinesel, a ne, po drugi strani pa zdaj, ko smo ugotovili, da bo nekdo delal protipritisk, a ne, zdaj bomo to proti njemu uporabljali, ker če bomo pa mi prišli ven iz tega protipritiska, a ne, smo pa direktno na njegovi zadnji liniji, a ne, in je v bistvu spet neka, bi rekel, proti v tež tismu, kar, a ne, proti, v bistvu pritisk. Se kle... tako, a ne, kle se v bistvu pol tudi čez video analize, a ne, hitrej pol vidi, kaj se dogaja in se hitrej pol tudi najde neko novo rešitev, a ne. No, zdaj pa, to, kar si, Igor, ti načel, sem te iz tega mislil mogoče vprašati, kaj si opazoval, mogoče, kaj so neki trendi bili zdaj čist na evropskem prvenstvu izraženi, pa lahko pol tudi finale, ja, komentiraš. Ja, zdaj v bistvu nekak bi rekel, da imamo reč trend, ki ni povedan samo video analizo, ampak je v bistvu zdaj le kar nekak bi rekel ratala moda, ali pa ne vem, kakorkoli je ta igra s tremi vzadi. Praktično ogromno igramo ekip zdaj le najboljših, pa tudi trendmakerjev, a ne, kaj so trendmakerji, so ekipe, ki delajo trend, ne, par let nazaj bil Liverpool, ta Red Bull veriga je v bistvu trendmaker že kar desetletje skor in tako naprej, a ne, in zdaj recimo v tem trenutku je ta trend za igro tremi v zadi ratu nekak bi rekel moda ali pa kakorkoli, zakaj? Po mojem mnenju glih zaradi tizga, ker sem prej omenil, zaradi kontrole, ker s tremi v zadi imaš ti naravno kontrolo vzpostavljeno ponovadi z igravci, ki so defenzivno dobri, a ne, in težko kad trpiš to kontre, veliko manje uigravanja potrebnega, a ne, ker če imaš ti štiri v zadi, ta
ta zadan je bočni igralca. Ne? In je seveda defenzivno slabši. A ne? Tako da to je recimo ena zadeva, ki sem opazil zdaj že na svetovnem prvenstvu. Sam Italijani so pa štirimi bili prvi. Ne? Ja, dobro, ampak mislim, kako ne, pol je zdaj res, ne, to recimo Red Bull Veliga zdaj cela igra s tremi vzadi, največ tekem, Belgija igra konstantno s tremi vzadi in tako naprej. Ne. Se tudi Nemci so šli s tremi igrati, pa Angleži s tremi igrajo. Tako, potom, Anglija, ne, naprimer. Kot mi je bilo pa zanimivo, sem se pa šalil v finalu v drugem polčasu, malo tako, da je Verratti postal nov štoper, ne. Ja, če so pazil, ne. Mi je bilo tako fascinantno. Ja, ampak to je recimo, meni je to fascinantno, ne, da se te fantje vsi dajo v službo, bi rekel, reprezentance ali pa ekipe kot take. Pri nas pa znaš med že recimo ne vem, skadeti neke trmaste zadeve ali pa z ne vem kom, no, pač ne vem, ali to sam pri nas tako ali je pol tudi druge, ampak doskrat imam občutek, da igralci pač se noče podrediti kolektivu, ali pa nasploh nekaj v svojemu prepričanju, ko ga imajo. Verjetno je to količina igralcev, ki jih imaš ti tudi na voljo. Veš, pri nas je v selekciji, se veš, ne, že za reprezentanco U17, 19, imaš ti mali nabor kvalitete, kakorkoli z vsem spoštovanjem do vseh igralcev, ne. Ampak verjetno, če imaš ti nacijo, ne vem, 50 milijonov, imaš več možnosti, da boš našel veliko talentiranih, ko pa v neki naciji 2 milijonov. Ne, ja, veliko talentiranih, ki imajo tudi med sabo seveda konkurenco in če ne bo on, tako kaj si rekel, če ne bo Verratti štoperja, funkcioniral na štoperju, ne bo nekdo drug. Ne, ne, ampak meni je bilo pač v tem finalu, mi je bilo zanimivo, pač doma imamo včasih malo borbe, ne, poslušam kakšne komentatorje in ne opazijo, ne vem, da je nekdo spremenil sistem igre ali pa, da se pač nekaj na igrišču dogaja in nihče ne opazi, ali pa se sam meni zdi, da sem jaz opazil. No. Tako je bilo isto, se mi je zdelo v finalu, pač zato sem omenil, ne, da je kar naenkrat je Chiellini postal nekje med bočnim pa veznim igralcem v drugem polčasu, če je v prvem še bil dost v zadi in Verratti zelo prihajal med Bonuccija pa med Chiellinija in pomagal pri sami organizaciji igre. Ne. Zdaj, s katerim namenom pa kaka je bila ta ideja, pač verjetno ve selektor najbolj, ne, ampak je bilo pa zelo izrazito in koliko mogoče tudi ena tak detalj, kjer so, ne vem, Italijani mogoče naredili prostor, zato sem več prostora v sredini za koga drugega mogoče, ne. Zato sem vprašal, če si mogoče naredil že kako analizo, da bi te, ravno to bi sem te želel vprašati, ne, če so pazil pa na kak, kaj se je toliko spremenilo, ker so drugemu polčasu Italijani zelo dominirali, vemo sicer, da so oni lovili rezultat, ampak tudi, ko so v bistvu izenačili se, v igri ni kaj veliko spremenili. Ja, mislim, zdaj Angleži, po mojem, že kar nekaj časa zelo nek pragmatičen nogomet igrajo, ki je usmerjen zelo, bi rekel, rezultatsko. Dost negledljivo je to zameno. Dočim Italija je bila popolnoma zaslužena evropski prvak in vse, kar vsaj jaz sem jih videl, popolnoma ne italijansko. No. Oni se niso kaj dost ne, oni so vedno imeli ponovati neke penale, pa neke gole v zadnjih minutah, pa, a ne, kle pa res, mislim, jih je vole pogledati. Meni je bilo predvsem to ne italijansko, da so znani potem, ne vem, zelo trdi obrambi in potem dosti hitrih prehodi. Ne. In koliko je meni bilo fascinantno, da so tam od, ne vem, 15. minute, mogoče prvega polčasa, koliko so prvo prav videlo se, da želijo umiriti igro, da želijo imeti posest, da želijo zdominirati, umiriti Angleže nekje v tem, da imajo oni zelo veliko posest in potem v bistvu se jih nekako lotiti, da bojo prebili sle ali prej nekje, ja, da bojo našli neko. In pa izko si imel občutek, da bojo, no, saj jaz sem ga imel. Da. Ja, ja, jaz isto, no, tako. Dejan, koliko... Sam nace za Angleže ne bil. Nace. Jaz nisem v principu za novenga navijal. Se nisem, okay, tega ne se sekiram. Kaj si mislil, ne, zanima me pa, koliko lahko sploh ti sproščeno pogledaš zdaj neko tekmo, pa izklopiš mogoče ta poklicno deformacijo. Ma, težko je. Mislim, ne gre za poklicno deformacijo, koliko gre za to, da tok tekam pogledam,
Recimo, glih dan sem zjutraj gledal Slovake, ki jih imamo septembra, ne? In tok tekam pogledam, da enostavno pol, ne vem, najraje imam pač pržgano poluno tekmo, ne? Tudi recimo slovenske lige ogromno tekam pogledam, ampak pol pač, če je tako recimo, kakor je finale, ne? Si pa vzameš konkretno čas. Tako. In ja, res, veliko teh preveč. Mislim, se koliko dolgo rabiš za neko tekmo pogleda, da vidiš tiste ključne stvari. To cak, par minut, ali dejansko si moraš vzeti čas. Ne, zdaj normalno, to, kakor tekma traja, toliko časa gledam. Seveda jaz zdaj, recimo Instat mi omogoča, da imam tudi samo ta ball in play, ne? Se pravi samo, ko je žoga v igri. Če imam pa komplet tekmo, pač normalno imam že toliko zgrzeran, da v bistvu te prekinite pa to vse. Instat tudi uporabljate na zvezi? Ja, Instat uporabljamo v bistvu konstantno. Celo zdaj se nekaj dogovarjamo z Instatom, da bi se naredila neko izobraževanje za video analizo. Isto online, s tem, da bi nekako bili v živo, ampak bomo videli, no, da se bomo zmenili, da se ne bomo zmenili. Mislim, da bo da bi ti vodil to izobraževanje? V bistvu štirje video analitiki iz dajmo reči, bivše države. Aha, tako. Bolj široko, bolj konkretno. Tako. Zdaj, kako okay. So pa razvijemo? A poveš še ostalim, kaj je to Instat, no? Prosim, tako. Instat je v bistvu spletna platforma, na kateri so praktično vse tekme iz celega sveta, recimo konkretno tudi prva pa druga slovenska liga. Dejansko pač vse tekme izrezane tudi po prekinitvah, izrezane tudi po, ne vem, segmentih v igre, jih pa obdelujejo računalniško, tako da so te vzorci pri njih izhajajo spet, bi rekel, iz statistike. Ne? Oni imajo kontinuiran napad tiskaj daljši od 8 sekund, ne? Ki pa v principu, polka ga pogleda, še lahko tudi proti napad, ki se vmes mal, bi rekel, ustavil. Ali ja, mal moraš gledati. Se mi zdi, včasih je ta Instat, ne moraš mu kar slepo slediti. No? Tako. Je pa zelo pomemben za nas tudi kot nogometno zvezo ali pa nasploh za video analitike, ker imaš pač dostop do vseh tekem. Konkurenčen program je pa Y-Scout, ki je pa angleški, Instat je ruski, tako da ne bomo prejudicirali enega ali pa drugega, meni v principu dosti. Okay. Ampak vprašal sem zaradi tega, ker na našem področju se več ali manj vseeno uporablja v tem trenutku Instat. Kaj, a bi lahko narediš pol primerjavo? Jaz sem na dostop do obeh. V bistvu Instat je boljši za, bi rekel, vzhodno Evropo, poleg tega, da pač pokriva celotno Evropo. Ne? Y-Scout je pa boljši za Južno Ameriko. Oni imajo recimo več brazilskih lig, več argentinskih lig, ne? Instat mislim na prvo pa drugo. Oni imajo pa tudi nepol tretjič. Podatki so pa podobni. Zelo podobni. Tudi sama platforma je zelo podobna. Trenutno Instat spet malo boljši na področju tega, se pravi, video animacije. Ne? Ti lahko tudi direktno na internetu v bistvu obdeluješ sam video in ga lahko tudi, ne vem, zanimiraš in si potem pa s nama že dol datoteko, ki je v bistvu lahko že uporabna tudi za končno analizo. Y-Scout pa glih zdaj naj bi dal novega ven, no, ampak zdaj moram priznati, da zadnji dva meseca nisem spremljal, se dal pol nov. V glavnem, konkurenca gleda en drugega, malo preverijo, pa točno potem oni dodajo. Točno, tako, ja. Jaz zdaj takrat z Instatom sem celo še nekaj, bi rekel, sodeloval, so mene par stvari vprašal, kaj bi izboljšal oziroma kaj bi jaz dodal, pa pol nema so tisto poštevil, mislim, da niti niso. Tako da oni si tako vsi med sabo gledajo, tudi te software programi, tudi te hardware kamere, a ne, gledajo uno, pa pol spremenijo tist, kar je šibka točka, pa da pol oni novo on, kar je v bistvu. Ja, se tek, nasploh tehnologija deluje, vsake toliko pa pride pol nekaj, kar je pa čisto revolucionarno. A si mogoče ti kdaj poglabljal tudi v kakje druge analitike, čisto z vidika mogoče teh ne, pretečenih kilometrov in čisto te mogoče od GPS-a ja, pa takih zadev. Igor se spomne mogoče, ko sem imel na tem seminarju za propa licenco, sem imel v bistvu predavanje, kjer sem primeril slovensko ligo pa bi rekel mednarodni ligo prvakov.
In sicer točno... Nace je zdaj rekel, da bo šel na NZS stran takoj potem, pa bo preveril, kaj je gor po tvoje predavanje. Bom, dejansko bom. Če ne, pa povej, pa ti bom poslal po super, mailu. Super, super. V glavnem, kjer sem v bistvu šel raziskovati razliko med, med pretečenimi kilometri, med, pa med samo hitrostjo teka. Mislim, da sem imel pet ali šest prvoligaških podatkov iz, pa pet ali šest tekem glih ravno iz, iz Instata, ker Instat ima tudi to, da, da, da lahko priješ do, do same kilometraže. Ne? In v bistvu v sami količini teka ni nobene razlike, praktično mislim, da je bilo 2% ali nekaj tazga, kar, kar na 11 kilometrov ni neka enormna številka. Ne? Je bila pa enormna razlika na količini visoko intenzivnega hitrega teka in pa tako v hitrega in pa šprinta, ne, se pravi neka mednarodna zadeva, ki je, je 5 metrov pa 7 metrov na sekundo, se pravi 20 pa 25 km na uro za, za hiter tek pa šprint. In kle je bila pa razlika, ne vem, mislim, da lahko da sem zdaj zlagal, ampak tam okolj 40% je, bil, je bila večja ta količina pri, pri ekipah iz top nivoja. Ja. Tu je, se vsi najbolj lovimo, da bi, da bi probali dvigniti ta nivo, pa verjetno je, je en velik del tega tudi to, kar smo se že prej pogovarjali, čisto selekcija, a ne, kak nabor imaš, ja, svoda, ti svoda. Naši boljši igravci, bolj sposobni, pač grejo tja, kjer je, kjer je več, kjer so bolj sposobni tako, ljudje točno, na, na sploh, a ne, tak da. Jaz se tu delno sicer strinjam, ne, ampak je tudi Bojan Jokić, ko smo ga imeli ene dve oddaje nazaj, ko smo ga gostili, ne, je tudi zelo pač povedal. Ne. Glavna razlika na koncu tujini treninga je, da je bolj intenzivn, da se hitreje dela, da se več sprinta na samem treningu, tudi če so treningi mogoče za neko tenek takrat krajši. Ne. Tako da... Bi pa zdaj, mogoče sam Dejan te še vprašal, jaz bi smo Klejo, se predodajal že pogovarjali, da, ma, da imamo ne, ne pusti Igor, da dodaš. Ne pusti me do besede. Ne, hotel sem sam eno zadevo, sem še hotel dodati, Klej dodatno, ko smo se pogovarjali. Jaz bi dodal še eno zadevo, da je slovenska liga zelo taktična liga. Saj jaz jo tako vidim. A ne? Da ni tako divja. Ja, zdaj, če, jaz zdaj sicer ne vem podatke, ne, ampak zdaj sem gledal fantastično tekmo, ki je bila Celje Maribor, ne. In sem prepričan, da na tej tekmi bi bili podatki zelo, zelo dobri. Res jih ne vem, ne malo gibam mogoče, ampak sama tekma je bila zelo temperamentna, taka tempo tekma, velik nekega šprinta, velik nekih tranzicija. Ne, in, in recimo zdaj, če ti gledaš tako tekmo, ne, zdaj pa če gledaš velik ekip v ligi, se pa zna postaviti, se zna dobro zapreti, potem je pa seveda teh provokacij šprintov veliko, veliko manj in, in Jaz mislim, da tudi to vpliva poleg, seveda, tako ko je rekel Nace, selekcije in pa poleg trenažnega procesa, tako ko si ti rekli. Tu je po mojem ful dobra informacija, tudi zdaj mi je čist padlo na pamet, da bi ti dejansko lahko dal informacijo tudi igralcu, ko bi se odločal med različnimi ligami, a ne, kam se mu mogoč bolj splača glede na njegov stil igranja it, a ne, ker verjetno po... Ja, jaz recimo zdaj z Miho Zajcom sodelujem že 8 let, ne, od tega, da, da, da sem bil njegov trener v mlajših selekcijah, pa pač tudi pol se je tako banil, da v reprezentanciji, do tega, da delava individualno, pa da delam tudi kako individualno analizo za njega. Ne. In recimo on je tak primer, ki, ki prav Italija mi paše, ne. Italija je, mi je fajn, ker se v bistvu ekipe zelo tako taktično postavljajo, glih tako, kolikor njemu paše, da se on pa tam vmes najde. Ne, recimo, v Turčiji je seveda veliko teže, ker je to zelo divja liga, ki je v principu taktika pride pol za tem, ko... Za fajtom. Ko, tako, za fajtom, za neko. Ne. On rekel, tam enostavno, ker so te navijače od, od Fenerbahča, ne, ti se ne moreš postaviti, ti moraš iti gor divjati, ne, ker, ker se vsi derajo, da, da, da pet gor. Ne. Če ne, pa žvižgajo. Ne. Tako, tako. Ne. In to je zdaj res specifika. Mm, dobro. Ja. No, da, da lahko sem to... Pred odajo smo se že pogovarjali, da obstajata dve vrste video, pač dve vrste analitikov. Ne? Dej nam predstav, kakje vrste, pa kjer vrste analitika si ti, no? Ja, zdaj jaz sebe smatram v bistvu kot, bi rekel, trener analitik. No? Tako, tako nekak jaz sebe vidim. Se pravi, da jaz vidim neke vzorce, ki se v, v igri ponavljajo, a ne? Naj bi jih videl, glede na to, da pač sem v A reprezentanciji pol neki že moram videti. Ne? Se pravi, Nekdo je zadovoljen, da si 8 let že tu. No, recimo. Tako da
a ne, da pač prepoznam te ozorce, da prepoznam tudi nekak neke rešitve, ki se v igri ponavljajo, a ne, za to in seveda, da lahko jaz tudi usmerim, kaj bi priporočil v trenažnem procesu. A ne. Seveda, to pa ni moja odločitev, če me bo kdo vprašal, ne vem, a ti znaš narediti vajo za visoki pritisk, a ne, jo znam narediti, a ne, kako bi delo ali pa katere detajle, recimo, konkretno pri Igorju Benedejčiču, a ne, sem nekatere stvari imel jaz čez, mi je rekel, ne vem, naredi visoki pritisk ali pa, ne vem, naredi igro, igralno obliko za med prostor, a ne. Pri kakšnih drugih selektorjih pa pač tako, kot sem rekel, jaz dam samo rešitve, pa se pol ne ukvarjam z samim trenažnim procesom. A ne. Seveda pomagam na trenažnem procesu, ampak nisem jaz tist, ki se odloči za to, kar se dela. Seveda pa ne smatram se pa samo za video analitika, ki reže, dajmo tako reči. Ne. Se pravi, da tudi ne bi mi bilo fajn, če bi jaz bil samo, a ne, da bi jaz samo po nareku mogel rezati. Ne. Se pravi, da mi konkretno Igor Fenko reče od 15. do 17. do, ne vem, 27. sekunde mi izreš, pa napiš med prostor, a ne, pa mi pač reče nace 45, 20 do 47, ne vem, faza branjenja, srednja cona, a ne, to pa pač se ne bi ok počutil. Ja, se tudi to je tvoja prednost. Obstaja pa še druge vrste. Da je to njegova prednost po svoje, ravno zaradi tega, ker je pač prej bil trener in lahko ta svoj pogled odprej tudi uporablja. Zagotovo, ja. Še druga vrsta, ne. Obstaja pa še druga vrsta, to sem hotel sam reči, ne. Se pravi, druga vrsta so pa verjetno te statistični analitiki. Tako, ne? Tako, se pravim, te statistični analitiki, zdaj pri sami statistiki, ne, kar se tiče športa oziroma nogometa, sta dve zadeve. Ena je, da grejo iz statistike v igro, a ne, to je recimo, kot sem prej rekel, Američani, oni so ugotovili, da je najbolj uporaben predložek povratna in seveda tudi v samih treningih pol to dajejo noter. Ugotovili so naprimer, da je napadanje globine v bistvu najbolj uporabno, a ne, to je ta vtekanja, a ne, je najbolj efektiven del v nogometu, največ golov pade po vtekanjih, a ne? In to so potem ukomponirali v trenažni proces. Potem je pa obratno, a ne? Se pravi, recimo jaz delam analizo ne, španske reprezentance, a ne? In ko delam analizo, se mi dogaja, da samo levi bočni branilc da ogromno predložkov noter. In tam grem pa jaz pol preveriti, pol tudi recimo na Instatu, kjer imam možnost in tam pol res vidim, ne vem, 57% ali pa ne vem, 80% predložkov gre iz leve strani. Ne. To je pa pol že nek podatek, ki je fajn, da se ga pol tudi pri analizi omenja. Ne. Se pravi, ne vem, poleg tega, da pokažeš video, tudi rečeš le dejansko, najbolj nevarno, kar se bo dogajalo iz te strani, so te predložke. Podkrepiš v bistvu svoje tisto videnje, tako, pol še za tako, podatek. Tako, a ne. Tako da ti daješ kvalitetne informacije. Ja, recimo. No. Sam mislim, se to so toliko očitne zadeve, a ne, da je pol pač res. Ne. Zdaj, recimo, kako pa poteka ta statistična analitika v Ameriki, se pravi, jaz se z njo ne ukvarjam, sem se pa izobražal, zato ker sem res bil klep bos. Tam pa v bistvu oni določajo ključne parametre, ne, ki se jih hoče, da se jih spremlja. Trener reče, ne, v fazi branjenja, koliko visokih presingov smo naredili vsako tekmo, koliko proti pritiskov smo naredili vsako tekmo. Ne? In poreče od teh ključnih parametrov, ne, hočemo vsak polčas pet visokih pritiskov, hočemo vsak polčas desetkrat reagirati takoj po zgubljeni žogi. Zdaj si malo zmišljujemo. In isto pol za fazo napada. Ne? Hočem od napadalca, da nam ne, desetkrat na polčas napada globino. Hočem 10 povratnih podaj od bočnega branilca ali pa krila. Tako to poteka na statistiki. Pravim, jaz sem se takrat, to je zdaj, mislim, da je dve leti nazaj, šel to skos, ne, se pa s tem na ta način ne ukvarjamo. Pa imamo koga na zvezi, ki se ukvarja s tem? Ne, nimamo. Mi imamo itak, ti Instat obdeluje, a ne, tekme, a reprezentance pa v 21 in ti po tekmi dobiš v bistvu praktično vso statistiko ali pa zelo, zelo velik parametrov statističnih, koliko je me kdo podaj, koliko je, ne vem, teh podaj bilo naprej, koliko je bilo nazaj, kje si se največ branil, tako naprej.
A ne? In to je spol seveda potem prepuščam tudi selektorju oziroma celotnemu stafu. Nimamo pa prav nekega statistika, ki bi, ne vem, tudi na nivoju reprezentancije zelo to težko popravljati, ker enostavno imaš premalo treningov. A ne? Zdaj ti rečeš, ne vem, bočni branilec mi je dal samo eno povratno, a ne? Mislim, na nivoju reprezentancije je to res relativno nepomembno. Mm. Super. Kaj misliš, da bo stvar peljala se naprej? Glede na to, da je načeloma še dosto po vojih, ampak se rapidno širi. Kje ti vidiš? Ja, mislim, zdaj mi se bomo približevali temu, kaj se dogaja na zahodu pa na vzhodu. Ne? Ker tudi na vzhodu so pač finančno močni. A ne? Predvsem te, bi rekel, Rusiji, tudi na Poljskem se zelo veliko vlaga in tako naprej. Mi se bomo pa počasi pač približevali njim. Zdaj, veliko bo odvisen od bi rekel, neke individualne entuzijazma ali kakorkoli, ne, se pravim, jaz si vse stvari polkar nekako probam kupiti sam, z tega sem čim manj odvisen od kogarkoli in kle bo po moje dost podobno še kar nekaj časa, se pravi, od ne, analitika v Mariboru do Domžal, pač si bojo vsi predvsem sami mogli. Tako se mi zdi za vsako tako noviteto, da pride, recimo, če zdaj v tujini govorimo, ko je cutting edge, da pride trenutek, ko mogoče preveč zanihamo, pa preveč poudarka dajemo neki taki stvari, a se ti zdi, da se je mogoče to zgodilo, da se bo zgodilo, oziroma da je že bil ta popravek nared, ko se pol mal vrnemo nazaj, ok, treba je zdaj spet tudi common sense vključiti pa vse to. Ali se ti zdi, da se to čist zaenkrat super komponira vse noter in uporablja? Mislim, definitivno se to v tujini res enormno veliko koristi, a ne? Zdaj pa recimo, jaz sem bral, zdaj to ne vem, je resničen podatek ali ni, ampak da naj bi te 11 metrovke, ki so jih streljali Angleži, a ne, naj bi ta statistik priporočil, kjeri naj bi izvajali, ker so oni, ne vem, na treningih, ne vem, koliko teh in je ta skozi beležil, ne, in so bili najbolj uspešni. A ne. To se mi zdi pa, če je to res, se pravim, to je nepreverjen podatek, sem pa bral, ne vem, kje sem bral. In mi je tako malo common sense pa mora biti. Se to je. Zdaj, ne more biti, a ne, jaz vedno pravim, sama video analiza, a ne, ne prinese nič, če ni podkrepljena s treningom. A ne. Lahko pa prinese zelo veliko, če je podkrepljena s treningom. In govorim od individualnih zadev do pač skupinskih moštvenih. Mi se zdaj že več čas v teh oddajah pogovarjamo, koliko so timi postali veliki, ne, in da trener more zelo dober funkcionirati prvo za svojim strokovnim timom, ne, ki postaja vsako leto večji, ker če smo prej imeli enega kondicijskega pa enega fizioterapeuta, imamo zdaj kar naenkrat že po 3-4 kondicijske, ki se zelo ločijo. Ne. Pa če je prej imel enega ali pa dva pomočnika na terenu, zdaj imajo že po 4-5 ali pa celo več, ki se razdelijo čist zelo osko specializirano naloge. Zelo podobno bo verjetno tudi, ne, zvrej, ali boš ti kot video analitik ali tisko bo obdeloval statistične podatke, da bo že glavni trener toliko zaupal, se pravi, vsem tem, da bojo oni samo, se pravi, iz 100% podatkov mu dali mogoče 1% ven, tistega, kar je najbolj pomembno ali pa kar je ključno za to, da bomo, ne vem, ali naredili boljši trening ali pa da bomo pač lažje zmagali tekmo ali pa ne vem, če bomo mi se pogovarjali, da smo v nekem razvojnem področju, kjer bi morali še vedno razvijati igralce, kako v bistvu izboljšati, da bo igralec lahko to, kar se pač pogovarjamo hitreje ali pa dlje časa teko v tej visoko intenzivnega teka ali kakorkoli od tega. Ne. Kaj ti meniš, pa pol res na koncu, koliko bo za nek normalno delovanje, da bo še smiselno, da bo, se pravi, obdelava podatkov obvladljiva, pa potem prenos, koliko video analitikov si ti predstavljaš, da ima en tak velik resen klub? Ma, mislim, zdaj, tako, kar si rekel, ne, zdaj to se je res močno spremenil. Ne. Tudi pri nas smo šli, hvala Bogu, naprej, kar se tiče teh zadev. Ne. Včasih, kot sem rekel, je bil en trener, ne, pa nas 25 mulcov skakalo okoli njega. Zdaj je pa to seveda velik klubov ima tudi že pri kadetih mladincih, pomočnika ima pri kadetih mladincih tudi kondicijskega trenerja. Recimo v tujini je pa samo umevno, govorim zdaj se pravi Francija, Anglija in tako naprej,
Samo umevno, da ima ekipa tudi video analitika. To je zdaj od, ne vem, 12-ga, 13-ga leta naprej samo umevno. Tudi konstantno so neki razpisi za, v tojini izraz v bistvu ni video analysis, ampak je performance analysis. Ne, to mislim, danes nisem omenil. Če bo kdo karkoli iskal, performance je v bistvu izvedba, ne, tako da gre v bistvu za analizo izvedbe. Ne, tako da če te karkoli iskal v tojini pod video analizo, te bolj malo najdel. No in pravim, tam je zdaj samo umevno, da ima stav video analitika praktično v vseh starostnih kategorijah. Zdaj pa, če vam dam sam primer, recimo Citya pa Chelsea, kjer poznam zadevo, ker sem pač tudi videl, oni imajo vsaki selekciji imajo video analitika, potem imajo v mlajših selekcijah vodijo video analitike in pa v članski ekipi imajo 5 video analitikov. Eno fazo branjenja, eno fazo napada, en ima analizo nasprotnika, vodja video analize, pa enega imajo za prekinite. To je v bistvu in vsak ima svoj del, seveda tako, kot sem rekel, oni so finančno praktično neomejeni. Jaz ne vidim potrebe pod tako širokem kadru, celo jaz rad imam, bi rekel, malo več kontrole, pa malo več, tudi, mislim, da pač tudi jaz delam, ne? Ker če mi bojo vse drugi naredili, pa ne kam zdaj. Ampak skratka, ne vem, za dva analitika sta mi nekako za A ekipe bi bila dobrodošla, a ne? Že za tega, da se lahko tudi delajo analize v živo, da se lahko tudi pač pomaga drug drugmu. Bi pa definitivno priporočil, da se ima tudi pri mlajših selekcijah, ne vem, tema reč, dva analitika na klub, kjer bi se saj nek del tekem zajel, bi se lahko analiziral, bi se v bistvu poglobil znanje, lahko se nakažejo rešitve in tako naprej. Pomembno je tudi, da se oni navajajo že na ta režim dela, tako pa na vse ostalo. Točno tako. Ne? Je pa klare zahod, mislim, velik pred nami. A miš, da je bolj pomembno, da se snemajo pa analizirajo tekme, ali da se bolj pomembno, da se snemajo pa analizirajo treninge? Ja, vsekakor tekme, to je moje mnenje. Zelo fajn je tudi, da se treningi, zaradi tega tudi, da se pol recimo lahko pokaže cilj, ki se ga hotel doseči v treningu, a ne vem, če je igravanje med prostora, govorim zdaj malo na pamet, da tam, ker ti je dober ratel, da jim to pol pokažeš čez ne vem, en teden, ko boš to isto zadevo delo, a ne, to so vse odseki par minut, preden se gre na trening, a ne, to ni, ampak ti jim boš pokazal bistvo, ki si ga hotel doseči, a ne. Kar se tiče pa analize tekem, je pa v principu dost podobno s tem, da je pač tekma je tekma, no, vsaj v mojih očeh. Še dodatne razsežnosti zraven od pritiska in vseh ostalih stvari. Ne. Tam tako. Vsi na koncu igramo tudi za tekme. Ne. Tak tako. Če, eno vprašanje še imam tule. Koliko imaš ti velike tiske, da vse te podatke spraviš, pa kam jih skranjuješ? Jaz imam, hvala Bogu, mi je Zveza res omogočila zelo, zelo dober računalnik, no, in je ok, tako da je tudi na računalniku dost prostora. Imam pa 5 zunanjih diskov. Pa več, vse polno, enega smo reševali, zdaj mi je padel po tleh ene pol leta nazaj, smo ga poreševali, na tri naslove sem ga odnesel, da sem pa rešil, pa sem zgubil, mislim, da je ene 4%. Drugač pa ja. Sam, da nimaš kje na serverih, tam na Nizozemskem, ali kje so zgoreli zdaj. ne, nimam. Drugač pa tako, no, jaz tudi na teh trenerskih izobraževanjih, pa tudi zdaj vama povem, pa ne vem, kdorkoli bo to poslušal, se me lahko vedno kontaktira, jaz vas svoj material delim naprej, ker te videe na mojemu računalniku so mrtvi videi in nobenemu ne koristijo nič. Če pa nekdo lahko to pokaže, ne vem, da ima reč fantu pri 12 letih ali pa pri 20 letih, pa to pač vse delim, seveda razen tist, kar službeno ne smem, ampak jaz sem neko ogromno bazo individualnih zadev, se pravi za vsako pozicijo posebej. Potem imam ogromno bazo nekih skupinskih zadev, situacij v igri, ki se pojavljajo. V enem trenutku sem malo pretiral s tem, pa me malo odnesel. Ampak res, in to vedno šeram, kdorkoli mi napiše, pa se ne zgodi, mogoče vsak teden mi dokaj, ne vem, dam primer, ko pa mi pošljaš kaj za 4-3-3, pa mu pošljam, seveda včasih je odzivnost ena minuta, včasih je pa odzivnost en mesec, ki pač imam tudi jaz pozor. Normalno, ne se ful dobro, to pač top informacija dejansko. Se mi pa zdi, da imamo kar izziv vsi, ko,
ko delamo tekle v nogometu, kam, kam dodati še, še te informacije, ker je že toliko vsega. Ampak ja, če pa drobec po drobec dodajaš igralcem zraven, pa, pa lahko se staviš in če imaš nekoga, kot je pa to že priprava, da se ti ni treba s tem obadati, pa ker vse gre tu veliko časa in znanja, je pa to zlata vredno, tako da hvala v imenu vseh, ko, ko, ko te bojo ja. Ali pa te bomo uporabili v ta namen, tako da, super. Ne, res, a ne, ker pravim, men to na računalniku je to mrtev video, a ne, zdaj pa če en reče men, mislim, če en dobi, ne vem, video situacijo, kjer se uigrava med prostor, mislim, on ima tematiko treninga uigravanje med prostora ali pa vključevanje bočnih branilcev, a ne, pa če pokažeš pred treningom dve situacije med prostora, bo fante takoj vedel, kaj, se, kaj, si, kaj boš hotel trenirati. Mm, top. Če bo dodaj rabo, no, če pa ne, pa tudi. Top. Bomo, bomo povedli naprej. Bomo... A smo kaj te pozabili vprašati, pa da se tebi zdi, da bi bilo prav, da se ve v zvezi tvojega dela, poklica, ali pa tudi nasplošno? Pa ne vem, mislim. Glede na to, kaj je, kaj je nadse poslovno vprašanja, mislim, da smo kar vse obkljukali. Tako da, ne vem, ne vem, če je karkoli tazga, lahko moče vprašati. Lej se, čez, čez ne vem, leto, dve, ko se bo vse toliko razvilo že naprej, boš, boš tek drugi del prišel predstaviti no, novosti in, in trende. Oziroma, oziroma mogoče kdaj pa gremo dejansko bolj detaljno lahko pogledati tudi kakje situacije posebne, kar nam je tudi želja z Igorjem, da, da mogoče smo danes na začetku zdaj v teh prvih epizodah mogoče malo bolj nasplošno predstavljamo, pa da bi tudi šli malo bolj detaljno lahko v stvari pa reševali konkretne situacije, tak da si in dobrodošel. Vedno da, boš, da boš imel še urodja, veš, zdravim, da boš tako. Lahko pokazal, kak se zadeva tako, dela. Tako, tako, tako. Ni problema. Ok, hvala okay. ti za tvoj čas pa pripravljenost, da si delil v bistvu z nami vse tole znanje. Prijeten pogovor je bil, tak da, tako sem rekel, dobrodošel še kdaj in pa, in pa srečno pri tem, kar delaš, no, naj ti bo. Upam, da ti ni bilo dolg časno. Ne, super, super je bilo, hvala vama se, za, se, za pogled. Se je pogledal dve tekmi zdaj vmes. Ne, ne, nisem, nisem. Si štejem v čas. Zelena barva mora biti. Povabila pa, pa mi je, mi je nisem, nisem res, mi je to prijetno. Hvala lepa. No, piskamo, se piskaš. Okay. Hvala. Hvala. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v Gol. Igor in Ace se vsem zahvaljujeva za poslušanje in vas vabiva k poslušanju vseh naslednjih oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Podcastu, Apple Podcastu, TuneIn, YouTube in pa sproti dodajamo še nekatere druge platforme. Če so vam oddaje všeč, vas vabimo in prosimo, da nas sledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In pa seveda spremljate nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Vesela bova tudi vseh delitev te in pa ostalih oddaj in pa vaših komentarjev in vseh povratnih informacij. Hvala vsem za podporo in se slišimo naslednji teden, do takrat pa uživajte in lep pozdrav vsem.